Čau, družba, danes delamo torto, ki je popularna že vrsto let. Ponavadi jo vidite v obliki številka ali pa črk. Mi bomo pa danes naredili srček. Poimenoval sem jo kar torta amore, ker Valentinovo je tik pred vrati in tole zna biti prav luštna ideja, kaj pripraviti svoji boljši polovici. Je pa ta torta sestavljena iz obogatenega, krhkega testa. Priprava je res preprosta, tudi krema je zelo enostavna. Največji trik te torte je seveda dekoracija. Zdaj pa najbolj, da se kar lotimo in jo pripravimo. Moko. Sladkor v prahu. In maslo stresemo v posodo mešalnika. Dodamo še malce soli. Za tole torto amore bomo mi pripravili sladko krhko testo oziroma pate sablé. Lahko pa jih tudi naredite iz biskvitnega testa, ampak meni se je zaluštil danes en piškot. Dodamo še rumenjak. In vaniljo. Dobro premešamo. Takole, ko imamo testo, sploščeno v približno obliko kroga in zavito v živilsko folijo, ga damo v hladilnik za pol urce, da se strdi in ohladi. Zdaj je pa prišel čas, da pripravimo model za naše srce. Nič bat, ne boste rabili kupiti čist nobenega posebnega modela. Preprosto na en A4 list si narišete takole polovičko srca. Potem tole damo na peki papir, ki ga prepognemo seveda tudi na dva dela in preprosto prerišemo in izrežemo. Simple, ne? In na koncu boste dobili tokle luštno srce, pa ne se gleda tako, moja glava je prevelika, da gre skozi. S tem bomo izrezali piškot. Čas je, da pripravimo kremo za našo čudovito torto amore. Mi bomo uporabili osnovo mascarpone, smetana, cuker pa malce limone. Če želite kakšno bolj kreativno kremo, lahko uporabite tudi recimo slaščičarsko kremo, kateri lahko dodajate različno mleto liofilizirano sadje ali pa mogoče kakšen ganaš, bela, temna čokolada, res se lahko poigrate. Ampak zame je ta torta, adut te torte, je pravzaprav izgled. V skledo dodamo mascarpone. Sladkor prahu. Aromo limone in premešamo. Prilijemo smetano in še enkrat malce premešamo. Nato vse skupaj stepamo, dokler se krema ne učvrsti. Krema se zdaj hladi, vmes bomo pa razvaljali testo. Med dvema peki papirema je to najlažje narediti, tako da kar kliknemo gor, pokrijemo pa razvaljamo. Thank you.
razvaljate, poskusite razvaljati testo na približno 3 mm debeline, pa toliko, da bo potem tale modelček gor pasel. Zdaj pa izrežemo obliko srca. S pomočjo modela izrežemo obliko srca. Srce zdaj previdno prestavimo kar s peki papirjem, takole na pekač, in ga prebodemo z vilicami, ampak ne čisto do roba. To bo pomagalo zato, da nam bo enakomerno vzhajalo med peko, ker malce se bo dvignilo. Potem se lotimo pa še drugega srca. Zdaj v drugi rundi nam je ostalo toliko testa, ravno dovolj, v bistvu še malo viška ga je. Boste mogli pa malce paziti, kako ga valjate, mogoče ga dajte kar že malo v obliki srčka, že od samega začetka. Testo prebodemo z vilicami. Pečemo ga 15 minut pri 175 stopinjah Celzija. Vmes pa izkoristimo čas in izrežemo še drugo plast testa. Zdaj, ko je tole spečeno, pustimo, da se ohladi in popolnoma na enak način pripravimo še drugo plast srčka. Po spodnji plasti nabrizgamo kremo. Ok, to je zdaj nabrizgano, zdaj pa trenutek resnice, da vidimo, če bo tale krema zdržala zgornjo plast. Piškota. Čez previdno položimo drugo plast in jo prav tako prekrijemo s kremo. Ah, amore, amore, ljubezen. Pač, ko pečemo slaščice ali kakor kuhamo, se ta ljubezen res začuti v jedi. In poglejte to čudovito torto, pripravljena je na dekoracijo. Zdaj, najbolje je, če ta zadeva odstoji kakšen dan ali pa čez noč vsaj v hladilniku, tako da se to naše krhko testo pa te sablje malce prepoji še s vsemi temi okusi, ki jih imamo. Zdaj je pa čas, da dekoriramo. Jaz bom uporabil malo vrtnic, potem tukaj smo lahko res kreativni, dodal bom še gor kakšne makronse, maline, jagode ne smejo manjkati za Valentinovo in dajmo si duška, ne? Tukaj pa res lahko pride ta kreativnost do izraza. Torto okrasimo še s poljubno dekoracijo, cvetjem, čokoladami, makroni. In smo, kako čudovita torta. Želim vam dober tek.